V soboto smo spremljali napeto tekmo med domačim Zlatorogom in gostujočim Grosbasketom iz Grosupelj. Večino prvega polčasa so Laščani lovili priključek z gosti, ki so s temle metom Žana Jermana zaključili prvo četrtino. V drugem polčasu so bolje zaigrali domači košarkari, ki so v začetku tretje četrtine po delnem rezultatu 7-0 povedli za 5 točk. V nadaljevanju tekme sta se ekipi izmenjavali v vodstvu, nobena pa si ni ustvarila občutnejše prednosti. V izenačenem zaključku tekme so domači košarkari s košem Aleksandra Ponjaviča povedli za točko, nato pa se je zadnji napad gostov zaključil z odbito žogo iz obroča, ki jo je v skoku ujel Sašo Zagorac. Slednji je v svojo statistiko upisal dvojnega dvojčka z 19 točkami in 15 skoki in bil izbran tudi za najkoristnejšega igralca 7. kola Lige za prvaka. Tekma se je končala z izidom 67-66, že drugi zapored pa so Laščani dosegli zmago le s točko prednosti. Mislim, da na koncu z našim neumnim potezami smo vrnuli Grosuplje u igro in mislim, da smo proti koncu imeli sigurno razliku, trebalo je samo en napad končati uspešno in da zmago stane u Laško. Čeprav na koncu mislim, da smo veći del tekme bili, bom rekao, ne boljši nasprotnik, ampak recimo smo imeli inicijativu i da smo posebno zasluženo dobili. Čeprav, tudi če bi zmaga išla u Grosuplje, ne bi bilo nezasluženo. S 3 zmagami in 4 porazi Laščani trenutno zasedajo 5. mesto na lestvici Lige za prvaka. Že pred tekmo je trener omenjal pomembnost zmage in s tem povezan pritisk, ki so ga poleg utrujenosti imeli domači košarkarji. Pa to je sigurno. Mislim, da je osnovna stvar, da smo danas res morali zmagati, ker osebno mislim, da Tajfun pa Rogaško v tem trenutku su boljši tim od nas, saj imaju 10-11 igravci u rotaciji. Nesrečno recimo da smo izgubili pred Tajfunom, ampak to smo res morali zmagati da se pač priključimo tamo na te tretje pozicije, se pravi da imamo po 3 zmage, mi Tajfun pa Rogaška, tako da če bi to danas izgubili, jasno da bi imeli nobenih možnosti da se pač plasiramo med prve 3-4 ekipe. Že jutri čaka košarkarje Zlatoroga tekma v gosteh z Unijom Olimpijo, v soboto gostujejo pri Tajfunu, naslednji torek pa v 3 Lilije prihaja trenutno prvo uvrščena Krka.